sklopu praznovanja, ki so ga v občinskem prazniku v Ivančni Gorici pripravili na Krki, so tankašnji jami priredili prav poseben koncert. V ambijentu, v katerem so pred desetletjem že nastopili svetovno priznani glasbeniki, je tokrat nastopil odlični big band Grosuplje, ki je kljub zgodnji uri navdušil zbrane. You know, I said to myself, this affair ain't gonna go so well. But why should I try to resist when, baby, I know so well that I've got you way under my skin. I would sacrifice anything from one night for the sake of having you near. Spite of a warning voice that comes in the night and repeats in my ear. Don't you know, you fool, you ain't gonna win. Why not use your mentality? Wake up, step up to reality. And each time I do, just the thought of you makes me stop just before I begin. Cause I've got you. Bilo je nad pričakovanji. Veste, da jutranji špili so včasih malo škatljivi, včasih malo občutljivi za glasbenike, ampak moram priznati, da jaz se še nisem imel tako dober, tako zgodi zjutri. Smo vajni nastopati v različnih ambijentih, ampak moram reči, da je to za nas prvič in presenečenje. Se pravi to, da igramo v jami, presenečeni smo, kako pravzaprav zelo dobro zveni tukaj. Mi smo mislili, da bo no, veliko slabši kot je bilo, ampak je bilo res fantastično. Tako da sem vesel, da se je spet odprla sezona koncertov v jami, ne, ker je bila, mislim, da 10 let se ni dogajalo praktično nič. Zdaj pa upam, da bo to ratel spet navada oziroma tradicija, ne, ker je krasno, res. Nastopi v tovrstnih okoljih so vedno nekaj posebnega tudi za glasbenike, saj ne vedo, kaj lahko pričakujejo. Jaz sem siguran bil, da se da neko akustično zadevo super izvest, ponovadi torej nek klasičen nastop, ki ni ozvočen. Sem pa imel dvome, kako se bo neka ozvočena električna glasba slišala, ker ponovadi zelo odmeva in potem je bojazen, da ljudje ne razumejo, da ne slišijo dobro, ampak kot sem rekel, proti pričakovanjem je zvenel super in ni razloga, da ne bi še kakšen velikan te slovenske ali hrvaške scene se prišel semle pokazati, koncertirati. Se mi zdi odlično prizorišče. Grosupeljski big band je bil sicer ustanovljen leta 1998, od takrat pa je vedno pomembnejša stanica v slovenskem glasbenem prostoru. Ustanovil ga je Braco Doblekar, takrat pod pokroviteljstvom glasbene šole Grosuplje, potem so se te poti razšle. Braco je pa tudi okoli leta 2005 ustanovil še big band Dobre polje, Igor Lundar je prevzel big band Grosuplje in jaz sem ga prevzel leta 2012. Tako da od takrat naprej pospešeno koncertiramo, delamo po dva programa na leto. Eno teh je seveda tudi Sinatra Bennett, ki je blazno popularen program po celi Sloveniji. Igrali smo ga tudi precej v Avstriji. Izven tega delamo pa še težje, bolj džezovske stvari, se pravi, tako da nam, da ne pademo čist iz forme to vrstne. In moram reči, ja, da se big band, ki bo praktično naslednje leto ali pa čez 20 let zelo dobro drži. Let me play among the stars. Let me know what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song, and let me sing for more. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true.